teme. Kids TV. Dober večer, otroci. Zanima me, ali veste, kaj bi se zgodilo, če bi bili vsi ljudje na svetu prijazni drug do drugega. Dobro prisluhnite pravljici in dobili boste odgovor. Bodi prijazen. Barbara se je rodila v Sloveniji, na Štajerskem, v Mariboru. Stanuje v hiši z velikim vrtom. Barbara zelo lepo poje. Ker zna odlično poskrbeti za dobro razpoloženje, večkrat poje tudi na rojstnodnevnih zabavah. Kajti Barbara se je odločila, da bo do drugih prijazna. Omer se je rodil v Bosni in Hercegovini, v Sarajevu. Zdaj živi v Sloveniji, na Gorenjskem, na Jesenicah. Stanuje v stolpnici, v stanovanju z majhnim balkonom. Omer ima veliko zanimivih igrač. Z veseljem dovoli tudi drugim, da se igrajo z njimi. Kajti Omer se je odločil, da bo do drugih prijazen. Daniela se je rodila na Hrvaškem, v Zagrebu. Zdaj živi v Sloveniji, na Dolenjskem, v Novem mestu. Stanuje v hiši brez vrta. Daniela odlično govori več tujih jezikov. Tudi drugim pomaga, da se jih lažje naučijo. Kajti Daniela se je odločila, da bo do drugih prijazna. Ivan se je rodil v Sloveniji, na Primorskem, v Piranu. Stanuje v kamniti hiši. Ivan je pravi veseljak. Pogosto stresa šale in tako nasmeji tudi druge. Kajti Ivan se je odločil, da bo do drugih prijazen. Petra se je rodila v Sloveniji, na Notranjskem, v Postojni. Stanuje v večstanovanjski hiši. Petra je odlična učenka. Tudi drugim pomaga pri učenju in domačih nalogah. Kajti Petra se je odločila, da bo do drugih prijazna. Ramiz se je rodil v Albaniji, v Tirani. Zdaj živi v Sloveniji, na Koroškem, v Slovenj Gradcu. Stanuje v hiši pri svojih sorodnikih. Ramiz je odličen nogometaš. Z veseljem tudi druge nauči različne trike z žogo. Kajti Ramiz se je odločil, da bo do drugih prijazen. Ines se je rodila v Španiji, v Madridu. Zdaj živi v Sloveniji, v Zasavju, v Hrastniku. Stanuje v leseni hiši blizu gozda. Ines rada izdeluje herbarije, saj pozna ogromno rastlin in dreves. Herbarij pomaga izdelati tudi svojim sošolcem. Kajti Ines se je odločila, da bo do drugih prijazna. Janček se je rodil v Sloveniji, v Prekmurju, v Murski Soboti. Doma imajo veliko kmetijo. Janček obožuje živali in traktorje, o katerih zelo veliko ve. Ljubitelje živali večkrat povabi v njihov hlev, pa tudi na polje, kjer se lahko peljejo s traktorjem. Kajti Janček se je odločil, da bo do drugih prijazen. Abona se je rodila v Afriki, v Keniji, v Nairobiju. Zdaj živi v Ljubljani, v glavnem mestu Slovenije. Stanuje v stolpnici, v majhnem stanovanju brez balkona. Abona odlično riše smešne portrete. Z veseljem nariše tudi tiste, ki si to želijo. Kajti Abona se je odločila, da bo do drugih prijazna. Zijad se je rodil v Iranu, v Teheranu. Zdaj živi v Sloveniji, na Goriškem, v Novi Gorici. Pred hišo imajo velik bazen. Zijad je odličen plavalec. Zelo rad povabi prijatelje, da skupaj plavajo v bazenu. Kajti Zijad se je odločil, da bo do drugih prijazen. Elvisa se je rodila na Kosovu, v Prištini. Zdaj živi v Sloveniji, v Moravčah, blizu Ljubljane. Stanuje v najemniški hiši brez vrta. Elvisa se zna igrati veliko različnih iger. Strašno se zabava, ko o tem poučuje tudi druge. Kajti Elvisa se je odločila, da bo do drugih prijazna. Nejhad se je rodil v Turčiji, v Ankari. Zdaj živi v Sloveniji, v Krškem, v Posavju. Stanuje v stari graščini in pravi, da v njej pogosto straši. Nejhad je odličen poznavalec gradov. Svoje znanje rad deli z drugimi. Kajti Nejhad se je odločil, da bo do drugih prijazen. Kaj pa ti? Si se ti tudi odločil, da boš prijazen? Si, kaj ne? Zapomnite si, vsi drugačni, vendar vsi tako zelo enaki. Bodimo prijazni in dobri drug do drugega.
Zdaj pa le zaprite oči in se z dekico pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in sladke sanje. Kvisko, poklici, pa da vidim, koliko jih poznate. Na prvi sliki je pilot, na drugi zobozdravnik, na tretji pa vojak. Zanima me, koga obiščemo, ko nas boli zob. A mislite, da bo bolečino odgnal polet z letalom ali morda vožnja s tankom? Seveda, zobozdravnika bomo obiskali. Če si bomo redno umivali zobke, potem ne bo bolečih zob in tudi ne bolečih obiskov pri zobozdravniku. Zato le ščetka ščetk zjutraj in zvečer. Natakar, frizerka, poštar. Koga obiščemo, če želimo novo pričesko? Kdo nas bo postrigal in nam uredil lase? Tako je, to je frizerka. Ko si zaželimo spremembo pričeske, bo za to odlično poskrbel frizer. Lahko nam lase postriže, jih pobarva ali pa naredi čop, trajno, jih samo umije, posuši in uredi. Gremo naprej. Policist, zdravnik, detektiv. Koga obiščemo, če nas boli trebušček? Bo to policist, zdravnik ali detektiv? Dobro razmislite. Seveda, zdravnika bomo obiskali. Zdravniki so krasni, skoraj vedno imajo odgovor na našo bolečino. Včasih nam dajo tabletko ali sirup, včasih svetujejo počitek in pitje veliko tekočine. Gremo naprej. Znanstvenik, glasbenik, veterinarka. Koga obiščemo, če naš hišni ljubljenček zboli? Recimo naš kuža, naš mucek, naš hrček, morski prašiček. Koga bomo obiskali? Veterinarja, seveda, on je za živali tako kot za nas zdravnik. Naši živalici bo pomagal, da čim prej okreva. Pregledal jo bo, določil diagnozo, se pravi povedal, kaj je narobe, potem pa svetoval, kaj naj naredimo. Gremo dalje. Muc, učiteljica, pirat. Kdo nas uči v šoli? Kdo predaja svoje znanje takole stoje pred tablo? Res je, to so učitelji, ki imajo ogromno znanja in njihova naloga je, da nam ga predajo. Zato jim le pozorno prisluhnite v šoli in se poskusite čim več naučiti. Še zadnje vprašanje. Mami in oči, plišasta igrača, muc. Če se znajdemo v težavah, komu jih najprej zaupamo? Sta to mami in oči, plišasta igrača ali muc? Mami in oči, seveda. Ona dva sta nam vedno na razpolago, ker nas imata rada, si želite, da z njima delimo težave in da jih čim prej skupaj tudi rešimo. Zapomnite si, da sta mami in oči naša najboljša prijatelja. Kvisko, to je to. Kvisko, kje, kdo dela? Mi boste pomagali ugotoviti? No, začnimo. Kje dela poštar? Na pošti? Na vrtu ali v vesolju? Le kje se vam zdi smiselno, da bi poštar lahko delal? Poštar ali pismonoša dela na pošti in skrbi za dostavo pošiljk. Dostavo opravi peš, s kolesom, z mopedom ali z avtomobilom. Zanima me, ali veste, kje dela policist? V cirkusu, na gasilski postaji ali na policijski postaji? Kje je delovno mesto policista? Policist dela na policijski postaji, tako je. Njegovo delo zagotavlja varnost nas, ljudi in premoženja. Če je potrebno, lovijo tudi lopove, ki so ukradli nekaj, kar ni njihovo. Če se zgodi prometna nesreča, so tam tudi policisti. Kje pa dela frizerka
mi znate povedati? Ali dela v laboratoriju, v frizerskem salonu ali v bolnišnici? Kje je njeno delovno mesto? Frizerka dela v frizerskem salonu, skrbi, da naši lasje izgledajo čudovito. Včasih nas postriže, včasih pobarva, včasih pa le umije lase in uredi pričesko. Zanima me, ali veste, kje dela natakar? V restavraciji, v hotelu recimo, v šoli ali na avtobusni postaji? Kje je njegovo delovno mesto po vašem? Tako je, delovno mesto natakarja je lahko v restavraciji, v hotelu. Ampak veste kaj? Natakar lahko dela tudi v gostilni, v okrepčevalnici, bifeju, bistroju, taverni in še kakšno delovno mesto bi mu našli. Kaj pa znanstvenik? Kje dela znanstvenik? V laboratoriju, na letališču ali na plaži? Kaj mislite, kje bomo njega našli? Znanstvenik dela med drugim tudi v laboratoriju, ukvarja se z znanostjo. Jaz vam danes povem 2 imeni znanstvenikov, ki jih boste skupaj z mamico in očem poiskali. Si boste zapomnili? Nikolaj Kopernik in Charles Darwin. Povejte mi, kje dela vojak? Na gasilski postaji, v vojaški bazi ali na policijski postaji? Kje bomo našli vojaka? Vojak dela v vojašnici Slovenske vojske, ko pa je na vojaški misiji nekje v tujini, pa je v vojaški bazi. Vojaki Slovenske vojske branijo našo državo, ko in če je to potrebno. Kvisko, to je to in dobro vam je šlo. Dober večer, otroci. Diana vas tudi danes popeljem v deželo sanj. Le zamižite in umirjeno ob pravljici To je moje zaspite. Na skrajnem jugu sveta je otok in na skrajnem jugu otoka je visoko skalovje. Na tem skalovju leži mestece Hobotintek in to tako visoko, da se vidijo z morja samo strehe hiš, ki se dotikajo oblakov na nebu. In ker se mestece Hobotintek nahaja visoko, ga z veseljem obiskuje staruhi veter. Ta šaljivi dolgobradi starček piha tako močno med mestnimi hišami in njihovimi dvorišči, da so skrbne gospodinje že davno pozabile, zakaj se pravzaprav rabi metla. Če bi njim pokazali metlo, bi najbrž mislile, da je to krtačka za čiščenje zobovja vaških krav. Te se s klobuki na glavi pasejo na travniku ob morju. V najjužnejšem kotičku mesteca stoji zelo tesno skupaj 2 hiš. Med njima se vije le ozka cesta. Hiši si stojita tako blizu, da lahko celo polž preleze cesto v enem samem dnevu, ne da bi mu kdo stopil na hiško. Meščani vedo povedati, da stojita hiši tako tesno skupaj le zaradi njunih lastnikov. Ta sta se namreč nenehno prepirala, čigava je cesta med hišama. In ker se lastnika nikakor nista mogla dogovoriti, koliko zemlje jima pripada, sta vsak svojo hišo zgradila tik ob cesti. Med cesto in hišama ni prostora niti za drobno marjetico. Hiša na levi se imenuje To je moje. Tudi hiša na desni se imenuje To je moje. Hiši sta dobili to ime zato, ker se njuna stanovalca še dan danes nenehno prepirata, čigavo je kaj. Tako se iz dneva v dan iz obeh hiš sliši: To je moja potapljaška maska. To so moje plavutke. To je moja skodelica. To je moj stol. To je moja postelja, to je moj avto, to je moja roža, to je moje kolo, to je moje. Mimo hiše To je moje in hiše To je moje se z veseljem podi le staruhi veter. Stari dolgobradec rad ponagaja prepirljivima sosedoma tako, da pošteno zažvižga, ko se podi med hišama. Pa še takrat se sliši od tam: To je moj veter. Pa vendar, če ti uspe izmuzniti se mimo hiš To je moje, prideš do najlepšega kotička v mestecu, do hiše gospoda Pipce.
Z kuhinjskega okna se ob lepem vremenu vidi vse do najsevernejšega dela sveta. Tam se na splavih pozibavajo severni medvedi in s šapami lenobno lovijo ribe. Z kuhinjskega okna gospoda Pipce se vidi tudi do najvzhodnejšega kotička sveta. Celo po noči lahko vidiš, kako karakali z dolgimi črnimi čopkastimi ušesi divje skačejo visoko v zrak in plešejo pod drevesi. Karakali so posebne vrste mačk, ki jih redko vidiš. Drevesa na vzhodu so ponekod kot veliki dežniki. In če ležiš pod listnatim dežnikom, se ti zdijo zvezde kot novoletne lučke posute po krošnji drevesa. Kako čaroben pogled! Gospod Pipca se včasih sprašuje, ali nemara karakali lovijo zvezde na nebu ali poljubljajo polno luno. Gospod Pipca zelo rad poseda ob kuhinjskem oknu, tudi ko zahaja sonce. Takrat s piškotom in skodelico kakava v roki vidi v najbolj skriti zahodni kotiček sveta. Tam živijo čisto posebni ježki. Gospod Pipca rad opazuje ježkovo mamo, ki v pisani viseči mreži nekaj piše v svoj zvezek. Nekdo pač mora pisati zgodbice, mar ne? Vse to in še več je lahko gospod Pipca videl s svojega kuhinjskega okna. Lahko je obiskal sleherni kotiček sveta, samo če je pogledal skozi okno. Pa vendar je bil zelo, zelo sam. V tej veliki hiši je živel brez žene in otrok. Ni imel niti psa ali mačke, da bi se mu zapletala med noge, kadar je zjutraj v svojem velikem gugalniku prebiral časopis. Samota je gospodu Pipci vsak dan glasneje trkala na kuhinjsko okno. Nekega dne se je po mestnih ulicah zopet podil staruhi veter in veselo žvižgal. Opazil je gospoda Pipco, ki je sedel na hišnem pragu. Veter se je ustavil. Začudeno ga je gledal in mu prišepnil na uho: če hiša prazna ti stoji, potrebno ti jo je napolniti. Naj vanjo stopijo tisti, katerih srce se iskreno veseli. Gospod Pipca je izrečeno modrost staruhega vetra dolgo premleval in se na koncu odločil, da svojo hišo spremeni v čudovit hotel. Dal mu je ime Topla dlan. Nemudoma je poklical prijatelja Tončka Betončka. Gradbenega mojstra Tončka Betončka so na otoku poznali po rumeni triosni hruški z velikim nosom. Tonček Betonček in njegova hruška sta zmešala beton po najboljši recepturi in se odpeljala proti mestecu Hobotintek. Toda tam sta naletela na oviro. Uganeš kakšno? Ko je Tonček Betonček želel hruško zapeljati mimo hiše To je moje in hiše To je moje, se je trebušček triosne hruške zagozdil na ozki cesti med obema hišama. Po vsem mestu je zadonelo. Hruška je glasno zastokala in iz njenega trebuščka se je začel valiti beton, namenjen gospodu Pipci. Glasno hruškino stokanje je iz hiš privabilo skoraj vse meščane. Ko so videli Tončkovo nesrečo, so hitro stekli domov po jušne posode, čajnike, kavne skodelice, zajemalke, samokolnice, cvetlične lončke in kanglice. Iz hiš so vzeli vse, s čimer so lahko zajeli beton in ga odnesli do hiše gospoda Pipce. Z vsako zajeto kapljo betona se je samotni dom gospoda Pipce spreminjal v skupni dom vseh prebivalcev mesta. Le prepirljiva soseda hiše To je moje in hiše To je moje nista sodelovala pri zbiranju betona. Namesto da bi pomagala ostalim meščanom, sta obsedela na ograji in nemo strmela na cesto. Nazadnje so meščani izvlekli še zataknjeni trebušček triosne hruške iz oprijema hiš. Med hišama se je naredila velika odprtina v obliki srca. Meščanom in gospodu Pipci je bila nova mestna pridobitev sila všeč. Odločili so se, da ulico med hišama poimenujejo Srčna ulica. Ko je bil razliti beton skrbno položen med opeke hotela, je gospod Pipca pristopil do obeh sosedov, ki sta še vedno sedela na ograji. Vsakomur je nasul v roko prgišče peska in rekel: če nenehno govoriš, to je moje, se tvoja dlan stisne v pest in pesek ostane ujet v njej. Če pa rad deliš, se tvoja dlan razpre in drobni pesek spolzi med prsti na zemljo.
Nekaj peska lahko s seboj vzame tudi staruhi veter in ga odnese v prečudovite kraje sveta. Takrat ti ostane le spomin, kako je čutiti pesek med prsti. Soseda nista rekla niti besede, le začudeno sta strmela vsak v svojo dlan. Zato je gospod Pipca nadaljeval. Vidita, tako je tudi s človeškim srcem. Če položiš svoje srce v dlan in govoriš, to je moje, se dlan zapre. Tu je srce ujeto in zato postaja vse manjše in manjše. Če pa svoje srce deliš z drugimi, se dlan razpre. Zapomnite si, človek, ki drugemu odpre dlan, mu odpre tudi svoje srce. Takrat postaja srce vse večje in na koncu je tako veliko kot balon. Ta te lahko ponese med severne medvede, med plešoče karakale ali med nežne ježke. Zavedaj pa se, da se lahko kadarkoli vrneš v toplo dlan. Na prepirljiva soseda je vse to naredilo neverjeten vtis. Spoznala sta, da sta bila zelo sebična. Še več, ugotovila sta, da je njuna trdosrčnost prizadela tudi hruško Tončka Betončka. Odločila sta se, da pomagata pri popravilu hruškinega trebuščka. 3 dni in 3 noči se je iz dvorišča njunih hiš slišal nenehen ropot. 4. dan je dobila hruška novo obleko. Tonček Betonček je razširil roke, razprl dlani in soseda hvaležno objel. Soseda sta se spomnila besed gospoda Pipce. Srčasta odprtine v mestecu Hobotintek je bil vesel tudi staruhi veter. V srčni ulici je namesto glasnega zapel debeli konec. Že spite? Ne še, potem pa le hitro nogice pod dekico skrite, okice male zaprite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, polubček in lahko noč. Kvisko, tokrat zimsko obarvan, ste pripravljeni? Medved, lisica, sova. Katera izmed 3 živali prespi zimo? Je to medved, lisica ali sova? Aha, za medveda je značilno, da zimo predremlje. Telesna temperatura se mu zelo zniža, presnova upočasni in tako v zimskem spanju preživi 3 ali več mesecev. Gremo naprej. Kapa, šal, škornji. Kaj bomo dali na glavo, ko je zunaj mraz? Je to kapa, šal ali škornji? Tako je, kapo bomo dali na glavo, če bomo želeli, da nas ne zebe vanjo. Šal si zavijemo okoli vratu, škornje pa obujemo na noge. Drži? Seveda drži. Gremo dalje. Polarni medved, smrečica, severni jelen. Kaj krasimo zadnji mesec v letu? Je to polarni medved, smrečica ali severni jelen? Tako je, zadnji mesec v letu običajno krasimo smrečico, ki da našemu domu prav poseben čar. Kateri pa je zadnji mesec v letu? December, tako je, 12. mesec po vrsti. Gremo naprej. Hiša, sneženi mož, pingvin. Kaj bomo naredili iz snega? Je to hiša, sneženi mož ali pingvin? Sneženega moža, tako je. Skoraj vedno, ko je zunaj sneg, opazujemo otroke, ki delajo sneženega moža. Pingvini sicer imajo radi sneg, ampak nisem še videla nikogar, ki bi pingvina iz snega tudi naredil. Volk, zajec, vrana. Katera izmed 3 živali bo v snegu pustila največje sledi? Je to volk, zajec ali vrana? Volk, seveda. A vsi vemo, zakaj volk? Zato, ker je od 3 živali slik
največji in ima tako največje šape, ki bodo v snegu pustile največji odtis. Odlično, gremo dalje. Božiček, škrat, ptica. Kdo nas obdari v noči pred Božičem? Je to Božiček, škrat ali ptica? Res je, Božiček je tisti, ki nas obdari v noči pred Božičem. Včasih prinese točno tisto, kar smo si zaželeli, včasih pa prinese tisto, kar meni, da najbolj potrebujemo. Kvisko, to je to in odlično vam je šlo. Izpraševalka Diana. Za vse vas je tu nova rubrika, ki tokrat sili lesenih dinozavrov se dotika. Boš vse prepoznal, imena pravilna jim dal. Tudi prešteti jih bo treba, da ne bo po nepotrebnem zmeda. Pa preverimo skupaj, kaj znamo in kaj ne. Odgovorimo tudi na tista vprašanja, ki nam delajo preglavice. Najprej mi povej, kako jim je ime. Poznaš odgovore čisto vse. Kdo je to? Diplodok, odlično. Kako pa je ime temule dinozavru? Tiranozaver, krasno. Tretji po vrsti je pterodaktil, zelo dobro. Kaj pa četrti po vrsti? Kako mu je ime? Triceratops, odlično. Tule je tale zelene barve in ime mu je stegozaver. Pa še... Kdo je to? Ankilozaver, zelo dobro. Koliko jih je? Jih je kdo že preštel? Jih bomo skupaj, kaj ne? No pa dejmo. 1, 2, 3, 4, 5 in 6. Krasno. Zdaj pa ponovimo nekoliko hitreje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Odlično. Zdaj me pa zanima, če veste, kakšne barve so ti leseni dinozavri. Diplodok je svetlo moder. Tiranozaver rdeč, malo rumen in malo moder. Triceratops je bolj kot ne oranžen. Ankilozaver je vseh modrih odtenkih. Stegozaver je zelen in ima oranžne plošče na hrbtu. Pterodaktil je vijoličen. Zelo dobro. Gremo naprej? No, pojdimo. Pa poglejmo, kam kateri sodi. Katerega bomo prvega postavili na tole leseno podlago. Že prihaja rdeči tiranozaver. Veste, tiranozaver je bil eden največjih mesojedih plenilcev, ki so se kadarkoli sprehajali po zemlji. Imel je veliko glavo, dolge zobe, ki so bili ostri kakor noži, močni stojni nogi, kratke roke. Vid je imel bolj podoben orlom kot večini sesalcev. Gremo naprej. Diplodok je že tu. S svojim dolgim vratom in repom je bil diplodok verjetno najdaljša žival, kar jih je kadarkoli živelo na svetu. Dolg je kot 3 avtobusi skupaj. Ja, ogromen je. In že je priletel. Kdo? Pterodaktil, aha. Z dolgimi in močnimi krili je bil dobro opremljen za letenje, toda njegove močne noge in velika stopala s plavalno kožnico nakazujejo, da je hrano verjetno iskal na tleh ali v plitvi vodi. Tako pa je našel svoje mesto na leseni podlagi tudi Triceratops, ki je bil velik kot slon. Aha, in tule je še Ankilozaver, rastlinojedi dinozaver. Pa še zadnji, Stegozaver. Po celem hrbtu je imel 2 vzporedni vrsti ostrih koščenih plošč, na repu je bil oborožen 4 smrtonosnimi bodicami.
Kako ti je šlo? Če dobro, potem postani izpraševalec tudi ti. Podeli svoje znanje z drugimi. Dober večer, otroci. Tokrat, Diana, upam, da še niste v posteli. Bodite pa zelo blizu nje. Zadnjo vajo bomo namreč naredili prav na posteli. Boste še videli, o čem govorim. Tule imam pravljico z naslovom Joga za lahko noč. Z nekaj vajami pred spanjem bo naš spanec še boljši, prijetnejši, lahkotnejši. Dobro glejte ilustracije v knjigi in poskusite ponoviti to, kar vidite na slikah. Ste pripravljeni? No, začnimo. Vdihnem, izdihnem. Moje roke se kot sončni žarki dvignejo proti nebu in nato spustijo. Sonce na nebu se spušča. Ko vdihnem, pokrčim kolena in zajamem oblake okrog sebe. Ko izdihnem, se vzravnam in spustim oblake nad svojo glavo. In mimo plovejo oblaki. Vdihnem, izdihnem. Moje roke se široko razprejo in razprostrejo k zvezdam. Zvezde se bleščeče iskrijo. Vdihnem, izdihnem. Moja hrbtenica je dolga in usločim se na vsako stran kot lunin krajec. Ko se luna dviga po nebu. Vdihnem, izdihnem. Osredotočim se na točko pred sabo in z rokami poletim. Ptice zdaj letijo nazaj. Vdihnem, izdihnem. Ramena potisnem nazaj, moje srce je odprto, stojim trdno kot drevo. V svoje domove na drevesih. Vdihnem, izdihnem. Moje dlani se sklenejo, ko počepnem na svoj list. Pika polonice se udobno nameščajo. Vdihnem, izdihnem. Moja stopala se staknejo in kolena razmaknejo, kot metuljeva krila. Med metulji. Ko vdihnem, se poravnam in kot krila sklenem roke na hrbtu. Ko izdihnem, položim glavo na tla. In čebelami. Vdihnem, izdihnem. Izbočim hrbet kot mačka. Mali modri muc, ki živi na luni. Zdaj pa hitro, hitro na posteljo. Ste že na posteli? Ste? Vdihnem, izdihnem. Sedim na petah, mirno in okroglo kot zemlja. Zašepeta. Lahko noč v svet, kmalu boš v sanjah. Objem, malčki moji, poljubček in lahko noč. Kvisko, kje, kdo dela? Dan, otroci, Diana tu. Zanima me, če veste, kje dela vrtnar. V vesolju, na vrtu
ali v avtomehanični delavnici? Ha, le kje bi lahko vrtnar vrtnaril? Bo držalo, vrtnar vrtnari na vrtu. Ampak veste kaj, vrtnar bi lahko delal tudi v rastlinjaku, na njivi, pa tudi v parku bi ga lahko našli. Gremo naprej. Zanima me, ali veste, kje dela zdravnik? Na banki, v bolnišnici ali v frizerskem salonu? Kje pomaga vsem tistim, ki potrebujejo pomoč? V bolnišnici je pravilen odgovor. Ampak veste kaj? Zdravnik lahko dela tudi v splošni ambulanti, v raziskovalnih ustanovah, na medicinski fakulteti in še kakšno delovno mesto bi mu našli. Gremo naprej. Povejte mi, kje dela astronavt? Na avtobusni postaji, v cirkusu ali v vesolju? Kaj mislite, če bi šli na sprehod, kje bi srečali astronavta? Če bi šli na sprehod v vesolje, bi srečali astronavta. Oni so tisti, ki tja potujejo. Vesoljska postaja je v vesolju dom za njih, je pa tam precej nevarno, zato morajo imeti posebne obleke, ki jim rečemo skafandri. Povejte mi, kje dela gasilec? V laboratoriju, na gasilski postaji ali v trgovini? No, kje dela gasilec? Že veste? Delovno mesto gasilcev je na gasilski postaji. Tako je, delo poklicnega gasilca je zelo raznoliko. Gašenje požarov, reševanje ljudi ob naravnih in drugih nesrečah, usposabljanje ljudi za varstvo pred požarom in gašenje in še. Kje pa dela medicinska sestra? V bolnišnici, na policijski postaji ali v šoli? Kaj mislite? Ja, za medicinsko sestro vas sprašujem. V bolnišnici dela medicinska sestra, med drugim pa lahko dela tudi v zdravstvenih domovih, v posvetovalnicah, v patronažnem varstvu, v domovih za starejše občane, v reševalni službi in tudi zanjo bi našli še kakšno delovno mesto. Kje pa dela pilot? V pilotski kabini, na plaži ali v hotelu? Delovno mesto pilota je pravzaprav kabina v letalu. Pilot upravlja letalo na domačih ali mednarodnih poletih. Kakšno super službo ima, ampak višine se pa ne smemo bati, če želimo biti piloti. Kvisko, to je to in dobro vam je šlo. Dober večer, otroci. So zobki čisti? Ste na toplem? Imate ob sebi svojo najljubšo igračo? Odlično. Danes vam, Diana, berem o policistu Janu. Le kaj zanimivega se mu je pripetilo. Poglejmo skupaj. Policist Jan. Dobrodošli na policijski postaji. Tu dela policist Jan. Ali ste opazili sijoče motorje in policijske avtomobile z modrimi utripajočimi lučmi pred policijsko postajo? Kaj pa helikopter na strehi? Zadaj je športno igrišče, kjer policist Jan ohranja svojo kondicijo. Zraven pa je gozd, kjer trenira svojega sledilnega psa, vohljača. Tu se vedno kaj dogaja. Veliko policistov ves dan dela na policijski postaji. Toda policist Jan raje nadzira promet ali pa rešuje zločine. Danes je policist Jan na pomembni nalogi. Glavni nadzornik, to je vodja vseh policistov, ga je prosil, naj na pošto odnese pismo. Strogo, zaupno je z velikimi črnimi črkami pisalo na ovojnici. Jan hiti, pismo ima varno spravljeno v svojem žepu. Hej, kaj se dogaja? Moja kapa! Je nenadoma vzkliknil. Nekdo mi je ukradel kapo. Ustavite ta tu! V to smer! Je pokazal policist Robi. Jan ni niti za trenutek okleval. Skočil je na policijski motor in zdrvel za nepridipravom. Ujel bom tatu.
vendar tatu ni videl. Pogledal je levo in potem še desno. Toda nikjer ga ni bilo. Na srečo je dobil pomoč. Najdi tatu, vohljač, pojdi. Policist Jan je imel zares dobrega sledilnega psa in ja, vohljač je takoj našel sled. Jan je tekel za njim in ga komaj dohiteval. Le kam se mu tako mudi? Vohljač je zavil v Bertovo pekarno in hitro sedel kot vsak poslušen pes. Policija, je vzkliknil Jan in pokazal policijsko značko. Preiskujem primer ukradene kape. Ste slučajno opazili koga s policijsko kapo? Pek je odkimal z glavo. Ne, gospod, nobene kape nisem videl, samo torte in pite. Jan se je ozrl po pekarni in pokimal. Vseeno hvala, je rekel. Še vedno nisva ujela tatu, je rekel zaskrbljeno. Vohljač je potihem zavzdihnil. Ne bodi žalosten, vohljač, je rekel policist Jan. Veš kaj, lahko greš z mano v patruljo, mogoče bova pa tokrat imela več sreče. Jan in vohljač sta se vozila po mestu. Nenadoma je Jan zagledal ne enega, ampak 20 klobukov. Tja, k tisti izložbi. Dober dan, policija, se je predstavil Jan. Raziskujem primer izgubljene kape. Ste morda videli koga s policijsko kapo? Ne, imamo različne vrste klobukov in kap, vendar nažalost nimamo policijskih kap, je prijazno odgovorila prodajalka. Imate kaj proti, če se malo razgledam po trgovini, je vprašal Jan. Sploh ne, kar izvolite. Prodajalka je imela prav. Tukaj ni nobene policijske kape. Nikoli ne bom našel svoje kape, je zastokal Jan. Potem je nenadoma zahreščal njegov radijski oddajnik. Vsem policistom, ponavljam, vsem policistom, tat je bil opažen na mestnem trgu, konec. Tja greva, vohljač, je vzkliknil Jan. Najboljši način, da raziščeva namig je, da to storiva pod krinko. Na trgu je bila velika gneča. Jan je bil zavit v šal in s privzdignjenim ovratnikom neprepoznaven. Previdno se je oziral okrog sebe. Kje je njegova policijska kapa? Jan in vohljač na mestnem trgu nista našla ničesar. Skočila sta v policijski helikopter, kajti pravo raziskovanje poteka iz zraka. Celo mesto sta preiskala, da bi vendarle našla tatu in ukradeno kapo. Janu se kaj takega še ni pripetilo. Poskusil je vse. Lov, zasledovanje z vohljačem, zasliševanje, patruliranje, hišna preiskava in celo iskanje iz zraka. In še vedno ni ujel tatu. Mogoče pa le ni tako dober policist, kot je mislil, da je. Hej, kaj mi šumi v žepu? Ojoj, strogo zaupno pismo, čisto je pozabil nanj. Kot da dan že ni bil dovolj slab. Jan je zavzdihnil. Potem je nenadoma zaslišal piskajoč zvok. Njegov oddajnik. To je znak, da gre za nujno zadevo. Policist Jan je pohitel v pisarno glavnega policijskega nadzornika. Toda, kaj pa je to? Njegova kapa je ležala na njegovi pisalni mizi, kot da se ni nič zgodilo. Jan ni razumel. In namesto, da bi bil jezen, se je glavni policijski nadzornik glasno smejal. Danes ne potrebuješ svoje kape, Jan, ker potem ne moreš nositi te čudovite rojstnodnevne krone. Policist Jan je bil tega dne tako zaposlen, da je čisto pozabil na svoj rojstni dan. Toda njegovi prijatelji niso. Vse najboljše za rojstni dan, vse najboljše za rojstni dan, so prepevali v en glas. Jan je dobil novo policijsko kolo, balone in okusno torto. Kako prijetno presenečenje! In strogo zaupno pismo? To je bila najlepša rojstnodnevna čestitka, kar jih je Jan kdaj videl. Policist Jan, tudi ti moraš počasi v posteljo, dolg dan je za tabo, kaj ne otroci? No, pa tudi mi moramo hitro spat. Kar oči zaprite. Z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in sladke sanje.
Dan, dober dan, Diana tu in ti si tam. A gremo skupaj? Dan, dober dan, jaz sem tu in ti si tam. A smo pripravljeni na nov risarski podvig? Smo, kaj ne? A ste že opazili, da imam novo tablo? Ste opazili tudi, da imam čisto nove 4 flomastre? Zelenega, rdečega, črnega in modrega? Tudi to ste opazili. Kaj pa da imam gobico, s katero lahko pobrišem, če se zmotim? Tudi to ste opazili. Wow, kako dobro vi opažate nove stvari. Potem ste zagotovo opazili, da je še vedno tu Čivčav knjiga, ki nam pomaga z napotki, da lahko narišemo nove stvari. In kaj rišemo danes? Nekaj zimskega. Mesec december je praznični mesec in prepričana sem, da boste vsi pošiljali pismo dedku Mrazu in če ga želite še bolj navdušiti, potem mu lahko narišete smrečico na pismo, ki mu ga boste poslali. Ste za, da se naučimo narisati smrečico? Ste? No, potem pa kar začnimo. Knjigo bom odložila tule, da mi bo ves čas na dosegu oči, zato da ne bom spregledala kakšnega napotka, ko bomo risali smrečico. Jaz si bom izbrala zeleno barvo. Le, s katero barvo boste vi risali? Da slišim, oranžna, vijolična, roza, rumena. Wow, kakšne lepe barve ste izbrali. A gremo zdaj risati? No pa dajmo. Na napotku številka 1 je napisano, da najprej narišemo takšno strešico. Strešico, kot bi jo recimo lahko imela hiša. Evo, takole. Ste? Odlično. Na napotku številka 2 je narisano, da v bistvu ti 2 črti povežemo s še eno ravno črto in tako dobimo pravzaprav trikotnik in naš zgornji del smreke. Gremo dalje. Napotek številka 3. Tule spodaj bomo narisali še eno tako črto, se pravi podobna je tej, samo da je nekoliko nižja. Pa gremo še tule na mojo desno, narišemo še eno enako oziroma podobno tej, samo da je nižja. Dobro, in ravno tako povežemo z ravno črto. Vam je uspelo? Gremo naprej. Napotek številka 5. Pravzaprav smo to ravno kar narisali in samo ponovimo vajo. Še eno podobno črto narišemo nekoliko nižje in enako ponovimo na moji desni strani. To je moja desna stran, tule pa je moja leva stran. Vemo vsi, katera je leva, katera desna? Desna roka, leva roka. Zelo dobro. Ok, povežemo tudi ti 2 črti takole skupaj. Krasno. Napotek številka 7. Deblo bomo narisali smreki in sicer takole. Ena ravna črta in še ena ravna črta nasproti tele, ki smo jo že narisali, pa ju povežemo takole skupaj. Zakaj drevo potrebuje deblo? Na deblu stoji in deblo ima pod zemljo velike korenine, ki držijo to ogromno drevo. Drugače smreko ne bi mogla stati. Pa iz kje bi veje rasle, če ne bi imela debla? Gremo dalje. Se pravi, smrečico smo zdaj narisali, naša smrečica potrebuje okraske. Če želimo, da izgleda taka praznična in novoletna, jo moramo okrasiti. In jaz si bom izbrala rdečo barvo. Pa bomo narisali tule na zgornjem delu smrečice take okrogle okraske. A znamo vsi krog narisati? Dajmo poskusiti. Se pravi, tole je krog. Pa bomo narisali okrogle okraske. Pa dajmo narisati, recimo 3 okrogle okraske. Ste za? Dajmo. En velik oziroma večji krog, pa ga pobarvamo. Pa tule narišemo lahko en manjši krog, pa ga pobarvamo. Pa tule še enega in ga pobarvamo. A so 3 okraski dovolj? Bodo dovolj? A ste prepričani, da so 3? A jih preštejemo? No, dajmo. 1, 2, 3.
Pa so res. A je med vami že kdo, ki zna tudi napisati števila od 1 do 3? Ste? Odlično. Pa dajmo še števila napisati poleg krogov. 1, 2, 3. Otroci, ki še ne znate pisati števil od 1 do 3, nič hudega. Vi samo ponavljajte za mano. 1, 2, 3. Tako se učimo tudi šteti. Gremo dalje. Jaz si bom izbrala modro barvo in z njo narisala okraske v tale drugi del smrečice. Pa recimo, da bi lahko bili okraski v temle drugem delu trikotne oblike. Trikotnik že znamo narisati. Poglejte ga. Tole je trikotnik. Pa bomo v tale drugi del smrečice narisali recimo, da 5 trikotnikov. No, pa začnimo. Takole. 1, lahko jih pobarvate, ni pa treba. 2, 3, 4, 5. A gremo še napisati števila? No, pa dajmo. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! Naša smrečica bo imela like za okraske, pa še števila. Super! In še zadnji del smrečice, tale tretji nam je ostal. In predlagam, da narišemo, kateri lik še poznamo? Kvadrat. Evo, kvadrat, takole. Dobro, pa še kvadratne okraske narišemo v temle spodnjem delu smrečice. A jih narišemo kar 10. Lahko ste za? No, pa dajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in 10. Pa da se prepričamo, da jih je res 10, predlagam, da napišemo še števila zraven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in 10. Tako, naša smrečica je okrašena s krogi, trikotniki in kvadrati. Nekateri pa imate tudi števila na njej. In če boste pisali pismo Dedku Mrazu oziroma Božičku, nikar ne pozabite narisati smrečice in poleg kar napišite še števila in narišite like. Dedek Mraz oziroma Božiček bo navdušen nad tem, koliko vsega že veste. Tako, naša sličica je končana, kar pomeni, da se moramo počasi posloviti. Ampak ne za dolgo. Že naslednji teden se naučimo narisati nekaj novega. Tudi zimskega. Aha, kaj? Da vam povem kaj? Ne bom. Naj bo presenečenje. Do prihodnjič. Objem, poljubček in pa. Dober večer, otroci. Ste se kdaj vprašali, kaj se drugje po svetu dogaja medtem, ko mi spimo? Imam odgovore. Danes vam preberem pravljico Medtem, ko spiš. Medtem, ko spiš, se v Afriki prebuja lev. V Indiji učitelj joge dela dihalne vaje in se pripravlja, da bo izvedel pozdrav soncu. Na Kitajskem otrok pred odhodom v šolo zajtrkuje. V Tokiu na Japonskem 2500 ljudi hkrati prečka križišče. V Avstraliji se prav lahko zgodi, da kenguru, vombat ali celo kamela hkrati prečkajo cesto. Na Novi Zelandiji uživajo v kosilu. V globinah Tihega oceana vse deluje mirno. V Riu de Janeiru v Braziliji sodnik pravkar naznanja začetek tekme.
V New Yorku, v Združenih državah Amerike, se ljudje drenjajo v prenapolnjenih javnih prevoznih sredstvih. V Kanadi si je medved pravkar privoščil prigrizek. Medtem ko spiš, se svet skupaj s svojimi prebivalci vrti naprej. Zemlja se nenehno vrti. Aha, tudi zdaj, ko se tebi spat mudi. Le še objem, poljubček in sladke sanje. Abu škatla. Dan, dan, dober dan, Diana tu in ti si tam. Gremo skupaj. Dan, dan, dober dan, jaz sem tu in ti si tam. In kdo je na moji levi? Abu škatla. Tako zelo sem radovedna. Kaj pa vi? Vas že zanima, kaj vse se skriva notri? A pokukamo? Veste kaj? Nekaj bi vas vprašala. A kdaj pomislite, da bi lahko iz Abu škatle priskakljala taka zelena žival? Kako rečemo zeleni skakajoči živali? Žaba je, kaj ne? Ste kdaj pomislili, da bi iz Abu škatle skočila ena taka žaba? Jaz sem pomislila, tudi če vi niste. Ali pa predstavljajte si, da bi iz Abu škatle, da bi se priplazila kača. Veste, kaj bi mi bilo ljubše? Da bi iz Abu škatle priplesala balerina. To bi mi bilo veliko bolj všeč, kot skakajoča žaba oziroma kača, ki se plazi. Ampak dokler ne pokukamo pod pokrov, v resnici ne vemo, kaj je notri. Zato predlagam, da se opogumimo, zavihamo rokave, napnemo mišice in skupaj na 3-4 zdaj dvignemo pokrov. Bomo skupaj rekli 3-4 zdaj? Ste pripravljeni? No pa gremo. 3, 4, zdaj! To pa je presenečenje tudi zame, veste? V Abu škatli se skriva še ena škatla. Ja, to mi pa zdaj ni jasno. No pa dajmo vseeno majčkeno poanalizirati. Tule je napis Loti. Kaj bi lahko pomenil ta napis? Ime? Ja, dobro ugotavljate. Bi to bilo ime za deklico ali za fanta? Za deklico. Deklica Loti torej. Okej. Tule na škatli so tudi dinozavri. Se še spomnite? Tale leteči pterodaktil, pa tale v morju pleziozaver. No, morda nam pa vse te informacije pridejo še prav. Takole bom tole škatlo semle postavila, mi pa gremo pokukat naprej. Prav? No, danes se pa Abu škatla kar malo heca z nami. Poglejte, v Abu škatli je še ena manjša škatla. Nič mi ni jasno. A jo odpremo? Tudi tole ta malo. Tule je pa več, poglejte, takšnih manjših stvari. Abu škatla nam postavlja očitno neko uganko. In mi bomo morali na podlagi teh manjših stvari ugotoviti, kaj nam Abu škatla želi povedati. Kako domiselno, priznam, Petka. No, pa gremo pogledati v malo škatlico. Tole je, kaj bi to lahko bilo? Kaj je to? Nahrbtnik je, zelo dobro. V nahrbtnik običajno lahko marsikaj spravimo. Če gremo na pohod, si lahko vzamemo hrano in pijačo. Če nahrbtnik nesemo v šolo, damo notri kakšen zvezek ali dva, pa puščico z kemičnimi svinčniki, barvicami in flomastri, kaj ne? Dobro, gremo naprej. Nahrbtnik bom semle odložila. Tole je tak zelen. Mi znate povedati, kaj je tole? Oblačilo, zelo dobro, ampak kako rečemo temu oblačilu? Brezrokavnik je zelo dobro. In brezrokavnik običajno oblečemo, da nam ni mrzlo, tako da zaščitimo predvsem tale sprednji del našega telesa. Evo, takole. Gremo naprej. Notri je še eno tako majhno. Kaj bi to lahko bilo?
eno tako majhno povečevalno steklo. Mi znate povedati, zakaj nam koristi povečevalno steklo? Kaj pravite? Da čisto majhne stvari lahko vidimo velike skozenj. Bo držalo, res je? Povečevalno steklo takole približamo na neko manjšo zadevico in v resnici jo vidimo veliko večjo, kot v resnici sploh je. Gremo naprej. Poglejmo, tule je še eno tako malo kladivce. S kladivom jasno zabijamo žeblje, res je. Lahko pa tudi razbijemo kamen, če bi bilo treba, kaj ne? Dobro, gremo naprej od kladiva. Pa, nekoliko več jih je. Takole, povejte mi. No, zdaj vam bom najprej pokazala, poglejte. No, kaj so to? A so to fosili? Zelo dobro ugotavljate, bravo! Pravi detektivi ste. Dobro, fosili, se pravi na podlagi fosilov, znanstveniki, arheologi, paleontologi nam razkrivajo nekoč živeča bitja. Tako je, s pomočjo fosilov pravzaprav vemo, kdo je hodil in živel na Zemlji, še preden smo nanjo prišli mi. Ampak veste kaj, to še ni vse. Ne more biti vse. Notri je še nekaj. Wow! Notri je deklica, prikupna dolgolasa deklica z modro kratko majčko, v takih rjavih hlačah, pa s čisto udobnimi rjavimi čevlji. In če se že gremo detektive, me zanima, če se spomnite, o katerem imenu smo govorili čisto na začetku. Katero ime je napisano na škatli, se še spomnite? Loti, zelo dobro! Si ti Loti? Si, kaj ne? In kaj si po poklicu Loti? Kaj bi lahko bila Loti po poklicu? A mi boste pomagali? A bi lahko bila Loti zdravnica? No, dajmo pogledati, a bi lahko bila zdravnica? Zdravnice imajo običajno bele halje, kaj ne? Pa skoraj vsaka zdravnica nosi okoli vratu stetoskop, da nam lahko z njim potem posluša srce. Loti ni zdravnica, kaj ne? A se strinjate z menoj? Se, ok, gremo ugotavljati naprej. Loti, a bi lahko bila policistka? Bi lahko bila Loti policistka? Pravite, da ne? Policisti imajo kaj? Modre uniforme? Bo držalo. Pa, če bi bila policistka, bi zagotovo imela avtomobil s sireno, ki bi tulila. Dobro, Loti, z otroci ugotavljamo, oziroma z otroki ugotavljamo, da nisi policistka. Dajmo mi skupaj pogledati namige, prav? Pa se bomo morda potem lažje odločili, kaj je pravzaprav Loti po poklicu. No, poglejmo. Se pravi, Loti ima brezrokavnik, dobro, lahko ga celo oblečemo, zakaj pa ne? Dobro, evo bomo Loti oblekli brezrokavnik. Loti ima kladivo, povečevalno steklo, Loti ima tudi nahrbtnik, v katerega najbrž lahko pospravi oboje, tako povečevalno steklo kot kladivo. Ima tudi neke fosile, pa tule so dinozavri. Kdo preučuje izumrle dinozavre? Kako jim rečejo? Mislim, da vem! Kaj pa vi? Že veste, da je Loti po poklicu paleontologinja. Res je! Ste že slišali za to besedo? Znanstvenica, ki preučuje starodavna živa bitja in pri tem si pomaga s fosilnimi ostanki kosti, zob, pa tudi listov. Kako zanimivo službo ima Loti, se vam ne zdi? Tako, pa smo s skupnimi močmi ugotovili, da je naša Loti paleontologinja. Kar mene zanima je sledeče. Kaj boste vi, ko boste veliki? Ste že razmišljali, kakšen poklic si boste izbrali? Ne še? No pa dajmo skupaj razmisliti. Kaj vse bi lahko opravljali, ko zrastemo?
Kakšna dela. Jaz vem, jaz bi lahko bila televizijska voditeljica. Zdi se mi, da se dobro znajdem pred kamero, pa všeč mi je to delo, osrečuje me. Pa veste kaj še? Vzgojiteljica v vrtcu bi tudi lahko bila. To pa zato, ker imam zelo rada otroke. In veste, kateri poklic bi še lahko opravljala? Poklic vojakinje. Všeč sta mi red in disciplina. No, zdaj pa da slišim vas. No, gasilka, policist, pek, trgovka, čistilka, računovodja, arheologinja, paleontologinja. Wow, kakšne dobre ideje in koliko različnih poklicev. Ampak veste, kaj je najbolj pomembno? Da najdete poklic, ki vas osrečuje. Tako, dragi moji otroci, odkrili smo, kakšen poklic opravlja paleontologinja. Našli smo nekaj možnosti, kaj bomo lahko mi počeli, ko odrastemo. In čas je, da se poslovimo. Ampak, če se radi igrate z nami, potem nikar ne pozabite pritisniti gumba subscribe in zvončka, ki je poleg, tako se lahko družimo še in še na Timi Kids TV. Zdaj pa le še objem, poljubček in pa do prihodnjič. Loti, peva iskati izumrle dinozavre. Si za? Seveda, Diana, še prej bi pomahala otrokom, lahko? Seveda, Loti, kar pomahaj. Adijo, otroci. No, zdaj pa res greva, prav? Morda res najdeva kakšnega izumrlega dinozavra, to bi bilo pa precej zabavno.